Osmo se je v bistvu platforma, ki naj bi dobrodelnost ponesla v 21. stoletje. Gre za to, da v bistvu razvijamo neko spletno orodje ali pa pač programsko orodje, kako hočete, ki bo pomagalo dobrodelnosti v bistvu priti v neko moderno dobo, to se pravi preko nekih modernih tehnologij, in da se bo na en tak zanimiv način, pa hkrati učinkovit način, da se bodo v bistvu povezovali tisti, ki potrebujejo pomoč, s tistimi, ki to pomoč lahko dajo. Fantje so dobili eno idejo, da bi tekmovali na tekmovanju Imagine Cup, ki ga Microsoft zdaj že kar nekaj let prireja. Gre pa v bistvu za tekmovanje v inovativnih tehnologijah, ne? To se pravi predvsem neke softverske rešitve z različnih področij. In takrat so oni imeli idejo, da bi se pač prijavili na to tekmovanje z to platformo, ne? Jaz sem pa potem prišel mečkam kasneje zraven s tem namenom, da naredimo predvsem zelo dobro predstavitev, ker je ta bila tudi na tekmovanju zelo pomembna, tako na slovenskem delu kot tudi na tujem delu, zato da ljudje opazijo tvojo idejo, ne? Ker lahko imaš super idejo, ampak če noben ne vidi, če ne vidi tega potenciala, pol ti to čisto nič ne pomaga. Najprej se je prijavilo, mislim, da 13 skupin iz pač cele Slovenije, dosti je bilo, moram reči, tudi ekipi iz Maribora pa Štajerske, Novo Velenje in tako, ki so se potem zmanjšali na 6 finalistov, potem je pa med temi 6 finalisti se je potem izbral enega, ki smo bili mi. In potem smo imeli še nekaj časa priprav, da smo potem julija šli v Avstralijo, kjer smo pa potem predstavili projekt v bistvu na svetovni ravni. Ne? V naši kategoriji je bilo 75 ekip iz 75 držav, kolikor jih je sodelovalo, in so v bistvu bili zelo dobri projekti na tem. Ne? Mi smo prišli med prvih 20, to se pravi uradno uvrstitev na 7. mesto, kar je zelo dobra uvrstitev za en tak projekt. Dobili smo ogromno pravzaprav feedbacka od razno raznih organizacij in takšnih ljudi, tako da to je pripomoglo k razvoju pa naši nadaljni poti, kako nameravamo to peljati. Ne. Poskusili bi zapeljati nek projekt, dobrodelen projekt z Univerzo v Ljubljani na slovenski ravni, pa trudimo se, oziroma je tudi Rdeči križ na svetovni ravni izrazil zanimanje za nas, da bi mogoče tam z njimi naredili nek tak projekt, ki bi pokazal neko dobro prakso o tem, kako se takšen projekt izpelje preko naše strani in tudi, da se da. Potem pa pač nameravamo stvar čim prej zapeljati v tujino, kjer pač so projekti večji, tudi po drugi strani interesa je več in tako. Ampak po drugi strani hočemo tudi ostati v Sloveniji in tudi pomagati ljudem v Sloveniji, ki potrebujejo pomoč. Ne? Meni se zdi super ideja, dobro, pač fajn je, ker se ni koncentrirano samo na cash, ker so še poleg druge zadeve, ker se lahko tudi druge zadeve donirajo, ker se uporablja v zadaj sistem, ki je zelo dobro zastavljen. Pač glede motiviranja, glede tega, na kak način pristopi do ljudi. Tako da z tega vidika se mi zdi, da bi znala biti zadeva zelo uspešna, če bo javno zagrabljena.